Brežičanom nov dogovor za letališko rento. Ivančna Gorica bo dobila prvi semafor. Keglaški klub Bela krajina praznuje 40 let. Lepo pozdravljeni. Ko je bila sprejeta odločitev o obnovi vojaškega letališča v Cerkljah ob Krki, je bil leta 2007 med občino Brežice in obrambnim ministrstvom sklenjen dogovor o 600 tisoč evrov vrednem letnem vlaganju v razvoj vasi ob letališču. Z nastopom gospodarske krize se dogovor ni izvajal. Letos je županu uspelo doseči aneks k dogovoru, ki je bil podpisan danes. Brežiški župan Ivan Molan in obrambni minister Karel Erjavec sta bila nosilca istih funkcij tudi pred 12 leti o prvem dogovoru. Današnji aneks pomeni v letošnjem letu 350 tisoč evrov za infrastrukturo in 50 tisoč evrov za gasilsko vozilo in tako bo tudi v letu 2020. Občina ima že pripravljena dva projekta. Eno gre za nevarno križišče v Črešnicah, ki bi naj bo urejeno tudi z pločnikom, avtobusnim postajami in vsem, ki je potrebno. Seveda to bo šlo tudi za sofinanciranje občine Brežice in pa drugi za most v Cerkljah ob Krki, lesen, ki je tudi precej v slabem stanju in pa cesta. Letališka renta ne bo dovolj, občina bo primaknila še lastna sredstva, pravi Molan. Ob začetku prenove letališča je obrambno ministrstvo prispevalo 150 tisoč evrov občinski gasilski zvezi za gasilsko lestev, tokratni prispevek pa gre prostovoljnemu gasilskemu društvu Cerklje. Ta donacija bo nam zelo prav prišla za nabavo novega gasilskega vozila, ki ga prejmemo v naslednjem letu. Med obrambnim ministrstvom in občino je treba urediti še prenos nekaj funkcionalnih zemljišč po Brežicah ob nekdaj vojaških stavbah, ki so danes občinske. Smo se pogovarjali, da bojo se tudi do drugega leta preučila možnost, ali je še nekaj stanovanj, ki bi jih lahko se odstoplo v prihodnosti občine za socialne in pa mlade družine. To naj bi pripravili do drugega leta, še dodaja. Svetniki Ivančne Gorice so na včerajšnji več ur trajajoči seji obravnavali 13 točk na dnevnem redu. Med drugim so se seznanili s poročilom o delovanju zdravstvenega doma in knjižnice Grosuplje, pa tudi s tem, kako namerava občina urediti središče za Gradca. Seje pa niso začeli v sejni sobi. Poglejmo. Svetniki občine Ivančna Gorica so se najprej sprehodili skozi središče kraja, da bi si ogledali, kako napreduje prenova glavne ljubljanske ceste. Ta bo v kratkem končana, narisati je treba le še talne oznake in, kot je povedal župan, se že veselijo rezanja traku. To, kar smo danes uspeli videti, pa je, da Ivančna Gorica dobiva sodobno vpadnico, ki se lahko ponaša vso potrebno infrastrukturo. Obnova poteka od oktobra, stare ljubljanske ceste pa tako rekoč ni več. Novi so vodovodne, kanalizacijske cevi, telekomunikacijski vodi. Naložba je vredna 900 tisoč evrov. Prenovi vse kompleten zemlji ustroj ceste. To, kar se pa zdaj vidi, pa je seveda kvalitetna vozna površina, razširjena. Na obeh stranih ceste kolesarska steza in pa hodnik za pešce. Ivančna Gorica pa bo dobila tudi prvi semafor, predvsem za večjo varnost pešcev in kolesarjev. Po ogledu so se svetniki preselili v sejno sobo. To so s slikami okrasili člani društva likovnikov Ferda Vesela Šentvid Prističnji. Razstava je na ogled vsaj en mesec. Dodajmo, da je občinski svet soglasno sprejel zaključni račun občine za lani. Vsega denarja niso porabili, a je 15,5 milijona evrov največ porabljenega denarja v 10 letih. Jaz sem osebno zelo zadovoljen s tem, kar smo storili, še posebej z razpoložljivim kadrom, ki ni ravno velik in ga bo treba povečati glede na število nalog, ki se jih obiša občinam. Župan je z uresničenim zadovoljen. Kot pravi, to, da so svetniki zaključni račun sprejeli soglasno, pove vse. Semiški občinski svetniki pa so na zadnji seji obravnavali 17 točk dnevnega reda. Med drugim so se seznanili s poslovnim poročilom in gospodarskim načrtom komunale Črnomelj, ki pokriva tudi območje občine Semič. Direktor komunale Samo Kavčič je zagotovil, da v letošnjem letu ne načrtujejo spremembe cen komunalnih storitev. Bodo pa kmalu višje cene programov v semiškem vrtcu, ki deluje v okviru tamkajšnje osnovne šole.
Dvig bo začel veljati z 1.5.2019. V prvem starostnem obdobju je dvig 9-odstoten, v drugem pa 6-odstoten. Dvig cene je nujen zaradi dviga plač v javnem sektorju, je svetnikom pojasnila ravnateljica, ki upa, da jim ob načrtovanem drugem dvigu plač ne bo treba znova dvigovati cen vrtca. Ker se bo nekaj delavk upokojilo in bomo te delavke, ki so v višjih plačnih razredih, nadomestili z delavkami začetnicami, ki bodo štartale v izhodiščnih razredih. Trenutno je vrtec, ki ga obiskuje 194 otrok, polno zaseden. Prvi podatki kaže, da bo poln tudi v naslednjem letu. Nataliteta v Semiču se dviguje, za kar smo zelo veseli, ker to posledično pomeni tudi večje število otrok pozneje v šoli. Svetniki so obravnavali in soglasno sprejeli tudi zaključni račun proračuna občine za minulo leto, ki kaže... Kaže, da smo kar veliko investirali, da smo bili zelo uspešni. Preko 2 milijona evrov smo vložili v investicijsko dejavnost. Nekje pred 3-4 leti nazaj, leta 2014, je bila taka močna investicijska dejavnost. Tako da smo pod streho dali številne projekte, o katerih smo že govorili. Kar nekaj časa so svetniki namenili tudi obravnavi predloga dveh odlokov, ki v skladu z zakonom predpisujeta način izvajanja pogrebne in pokopališke dejavnosti in urejata način izvajanja 24-urne dežurne službe. Oba odloka so v prvem branju sprejeli in ju poslali v javno obravnavo. 24-urno dežurno službo smo že z odlokom v gospodarskih javnih službah v lanskem letu poverili našemu javnemu podjetju, katerega ustanovitelji in lastniki, solastniki smo. O tem, kdo bo izvajal pokopališko dejavnost, se pogovarjamo tudi v tej smeri, da bi z neposredno pogodbo to prenesli na naše javno podjetje. Torej na komunalo Črnomelj, ki to dejavnost že opravlja v delu črnomaljske občine. Območne združenje Rdečega križa Novo mesto letos vnovič vabijo na zdravstveno letovanje otrok in mladostnikov od 5 do 19 let na Debelem rtiču. Prijave zbirajo do zapolnitve mest oziroma do 1. junija, otroci pa bodo v morskih radostih uživali med 7. in 14. ter 14. in 21. julijem. Starši lahko prijave oddajo osebno na sedežu združenja na Novomeški drski ali prek elektronske pošte. Iz zdravstvenega razloga bo letos počitnikoval 201 otrok. Prijavnice dobijo otroci za zdravstveno letovanje pri zdravniku. Potem jih prinesejo k nam na Rdeči križ, izpolnejo še eno posebno izjavo in plačajo prispevek staršev, ki je 35 evrov. Pravico do zdravstvenega letovanja imajo otroci, ki so bili v zadnjem letu vsaj dvakrat pri zdravniku oziroma hospitalizirani. Morje je pomembno predvsem za... Otroke z zdravstvenimi težavami, z obolenji kože, z obolenji dihal. Za letovanje socialno ogroženih otrok pa zbirajo prijave svetovalni delavci po šolah. Na Debeli rtičih bo v istih terminih letovalo 30, prispevek staršev je 10 evrov. Letos bodo sicer, tako Ozimkova, prvič ponudili možnost počitnic ob Kolpi socialno ogroženim družinam. Lansko leto smo dobili od Adrie Mobil donirano mobilno hiško, ki smo jo letos postavili v podzemelj. Socialno ogrožene družine ne morajo plačati toliko prispevka, tako da je to simbolična vrednost 10 evrov na dan. Mobilna hiška sprejme do 6 oseb, ki bodo počitnikovale v in zunaj glavne turistične sezone. Še 64 dni in začela se bo že 26. izvedba kolesarske dirke po Sloveniji. Danes so organizatorji, kolesarski klub Adria Mobil, predstavili vseh 5 etap tokratne preizkušnje, ki se bo 19. junija začela v prestolnici, 5 dni pozneje pa sklenila na prenovljenem novomeškem glavnem trgu. Ljubljana, Rogaška Slatina, Maribor Celje, Žalec Idrija, Nova Gorica Ajdovščina, Trebnje Ljubljana bodo razgibane etape s številnimi usponi in spusti. Najviše se bodo povzpeli na 902 metra visoko pred mejo v četrti kraljevski etapi, ne bo pa zaključnega gorskega cilja in tudi ne kronometra.
Trasa je sestavljena tako, da je že prvi dan kar dosti višinskih metrov, čez prav se pričakuje šprint glavnine in potem se vsaka etapa nekako stopnjuje, je čedalje težja. In bojo tisti, ki so pretendenti za končno zmago, morali biti skozi zraven, ne bo časa za počitek. Kolesari 19 ekip, od tega jih je 5 svetovne serije, 8 pro in 5 kontinentalnih, ter slovenska reprezentanca bodo prevozili razgibanih skoraj 800 kilometrov. O imenih je še težko govoriti, zagotovo pa bo nastopil nosilec bele majice na zadnjih dveh dirkah Tadej Pogačar, ki bi si letos želel obleči tudi zeleno majico zmagovalca dirke. Bo težka. Dirka je vsaka težka, ker kolesari naredijo težko dirko. Ampak ja, želje so po zmagi, ampak to je do tja še 2 meseca, do tja še veliko dirkam. Med domačimi aduti, za katere je to eden glavnih ciljev sezone, bo tudi Marko Kump. Sam osebno pa ciljem nekako na tisto prvo in pa zadnjo etapo, kjer se pričakuje šprint glavnine. Imamo pa v ekipi kolesarje, ki bojo poskušali poseči po najvišjih mestih v generalni razvrstiti. Tretje leto bo dirka tudi v neposrednem prenosu na 4 celinah. Kar pomeni, da bodo našo dirko gledali neposredno in v reportažah preko 120 držav v svetu in seveda milijoni ljudi. Konkurenca bo torej tudi tokrat močna, kar bo veliko navijačev zagotovo pritegnilo tudi ob progo. V teh dneh mineva 40 let, odkar so v Kanižarici pri Črnomlju ustanovili kegljaški klub, ki je nastal iz kegljaške ekipe takratnega rudnika Kanižarica, zato je v začetku tudi nosil ime kegljaški klub Rudar. V klub so povabili vse kegljače v Beli krajini, ki so v začetku kegljali predvsem rekreativno. Posneje pa so ustanovili najprej moško, potem pa še žensko kegljaško ekipo in leta 1994 začeli nastopati tudi v državni ligi. 9 let pozneje so se ženske uvrstile v prvo A državno ligo in njihovo keglišče ni več ustrezalo pogojem tekmovanja. Zato so se o pomoči občine lotili temeljite obnove keglišča. 2007. leta smo končali rekonstrukcijo kegljišča in od takrat se je začelo dvigovati kegljanje tudi tukaj. Še bolj, pogoji so bili boljši. Na slovesnosti ob 40-letnici kluba so številnim podelili zahvale za dolgoletno uspešno delo v klubu, nekaterim pa tudi za izjemne uspehe. Definitivno največji uspeh je bil lansko leto, ko je bila Tina Mržljak, svetovna prvakinja v tandemu z Tijo Šacne. Mislim, da to je bil največji uspeh. Tina Mržljak pa bo tudi letos članica državne reprezentance, ki bo prihodnji mesec zastopala barve Slovenije na svetovnem tekmovanju na Češkem. Je prvič javno objavil Franc Gornik, predstavnik Kegljaške zveze Slovenije. Zdaj imamo priprave in glih danes je bil turnir v Postojni. Sem podrla tudi svoj osebni rekord, 625 keglov in nisem tudi pričakovala zdaj, kaj je povedal Gornik za svetovno, ker naj bi se znali naslednji teden. Gornik pa je na jubilejni slovesnosti podelil tudi srebrno pisno priznanje Kegljaške zveze Slovenije Vitu Mržljaku za več kot 35 let aktivnega kegljanja in bronasto Cvetki Lamut za vidne rezultate in več kot 25 let kegljanja. Mislim, za mene je kegljanje res en šport, eno razgibavanje, tudi druženje, enostavno ga obožujem. Danes imajo v klubu odlične pogoje za kegljanje. Ko včasih tega ni bilo ogrevanje, ni bilo kugl, ni bilo denarja, ni bilo nič, ne. Tako da zdaj imamo pogoje take perfektne, njemu se kaj res poveda, da je slabo, res je perfektno. Enkratno. Tako da vsakemu priporočam mladi, naj se vključijo v ta šport, uživali bojo v tem. Vi pa lahko uživate v programu vašega kanala, zato ostanite še naprej v naši družbi in preživite lep večer.